Leta so tekla in danes lahko rečem, da je naša občina ponosna mladenka, ki z optimizmom zre v prihodnost. Prihodnost pa moram graditi skupaj, in sicer vsi. Občina kot inštitucija, občani in seveda država. Tudi v letošnjem letu smo kar precej postorili na področju investicijskih vlaganj. Zaključili smo največji, skoraj pol milijona vreden projekt nogometnega igrišča z umetno travo, ki je sofinanciran s strani Evropske unije. Velik poudarek smo v letošnjem letu dali požarni varnosti, saj smo dvema gasilskima društvoma zagotovili novo vozilo. Prostovoljno gasilsko društvo Rogatec je novo kombinirano vozilo prevzelo februarja, prostovoljno gasilsko društvo Donačka Gora pa bo novo avtocisterno prevzelo mesec oktobru. Pri tem naj omenim, da smo ena redkih občin v Sloveniji, ki tako kot do sedaj to vrstne naložbe financira 100%. Tudi letos smo izvajali določene aktivnosti na področju vzdrževanja občinskih cest. V Dobovcu pri podružniški šoli zaključujemo izgradnjo otroškega igrišča z igrali za potrebo otrok vrtcev, kot tudi ostalih najmlajših v krajevni skupnosti Dobovec. Pa še en projekt se bo v teh dneh začel. To je nadaljevanje izgradnje vodovoda v naselju Tlake za nekaj več kot 10 gospodinjstev. Menim, da je prav, da menim tudi investicije, ki jih vodi Elektrocelje, to je izgradnja trafopostaje na določenih območjih, kjer je to potrebno. Letos je takšen primer na območju športnih objektov pri osnovni šoli Rogatec. Tudi aktivnosti glede nadaljevanja rogaške obvoznice potekajo in če bo vse po sreči, bi se naj gradnja jeseni nadaljevala in zaključila v poletnih mesecih prihodnjega leta. Vemo, da je država zakonom uravnotežen javnih financ posegla v sistem razporeditve finančnih sredstev tako na državnem, kot tudi na lokalnem nivoju. Občina Rogatec bo vsem proračunskim porabnikom v letošnjem letu zagotavljala potrebna finančna sredstva za nemoteno delovanje, tudi na področju nadstandarda, ki ga, kot vemo, v preteklosti ni bilo malo. Vemo, da je Zavod za kulturo, turizem in razvoj nosilec vseh aktivnosti v naši občini za področje razvoja, kulturnih dejavnosti ter turizma, zato je potrebno za izvajanje te dejavnosti zagotoviti tudi finančne vire. Seveda enako velja za vse ostale javne zavode v občini, kot tudi tiste na območju Sotre in Kozjanskega, ki delujejo za več občin hkrati. Želim omeniti tudi dobro sodelovanje župani občin na območju Sotre in Kozjanskega, kot tudi sosedno hrvaško občino na Sotli, načelnikom pri pripravi skupnih projektov. Naj iskreno čestitam vsem občinskim nagrajencem željo, da bi bili tudi v prihodnje prepoznavni po svojem neomajnem delu in prizadevanjih za dobro vseh nas. Zahvalo izrekam občinskemu svetu za konstruktivno delo. Prav tako vsem trem krajevnim skupnostim, mojim sodelavkam ter podžupanom. Še posebej bi se rad zahvalil gospodu Pavliju Strajnu, tajniku občine Rogatec. Kot najbrž veste, ima Pavle pogoje za upokojitev in zaključuje z delom občinske uprave. Pavle je tako v svojem, kot tudi v imenu vseh tistih, ki smo se na občini skupaj trudili za naše občane, se ti zahvaljujem za vso požrtvovalnost in odgovornost pri tvojem dolgoletnem delu v občinske uprave. Upamo, da se znanega reka, sem v penziji, nimam časa, ne boš preveč držav in nas boš večkrat obiskal, pa tudi kako tvoj dober nasvet nam bomo občini prihodnje prav prišel. Iskreno ti čestitam za prejeto plaketo občine Rogatec. Da bo današnja prireditev potekala tako, kot smo si želeli in da se bo tako tudi končala, se želim zahvaliti nastopajoči voditeljici,
in vsem, ki ste, v tem tednu, ki ste se v tem tednu trudili okrog organizacije te prireditve. Želim se zahvaliti članicam društva žena iz naše občine, ki ste nam pripravile domače dobrote, gospodu Franciju Žeraku za pogostitev ter ročnim gostom. Hvala tudi vsem, ki ste v času občinskega praznovanja organizirali različne prireditve. Skratka, hvala vsem, če se morda na koga pozabil. Spoštovane občanke in občani, v prazniku občine Rvatec vam iskreno čestitam, vsem skupaj pa želim prijetno druženje in lep večer.